Dobro jutro. A smo skupaj? Se me vidi in sliši? Dajte malo pomahati, da vidim, kje smo. Če me slučajno ne poznate, jaz sem Hana Vardev iz Lidlove tajnice, ena od tega trio dio. Moram najprej pozdraviti Andreta pa našega Alena. Priznam, da vaj kar majčken pogrešam, ampak situacija je taka, kaj je, tako da danes bom telovadila sama in upam, da boste telovadili z mano. Zdaj tako, glede na to, da je še jutro, da smo še vsi majčken taki, lahko rečem zalepljeni, ne, malo še taki posteljni, no. Sem za vas pripravila vaje za trebušne mišice. Ne bojo grozno divje, bojo pa zabavne. Da dam zdaj ta dva fanta bolj. Takole. A se poznate Lidlovo stran od vitalnice? Evo, to sva midva. Hana in Anže. Alen bi rekel Hanže. Kaj rabite danes? Čakajte. Rabite blazino. Udobno oblačilo, lahko se oblečete športno. Noč me ne moti tudi, če ste doma v pižami ali pa v trenirki. Vsej smo pač doma. Važno je, da bomo telovadili pa sodelovali. Zdaj pa koliko vam še dam? Dam vam še 30 sekund, da se pripravite. Mogoče en bidonček z vodo. Jaz sem si pripravila majhen kozarček z vodo. Štoperco imam jaz. Vajo imam jaz. Tako da, malo dobre volje, pa začnemo kar skupaj telovaditi. A ste za? Dajte malo pomahati, no. V glavnem, jaz imam nastavljen timer. Začeli bomo z ogrevanjem. Imam pripravljenih 6 kratkih vaj. Vsako delamo za povrstjo 30 sekund. Ko timer zapiska, gremo na novo vajo. Se pravi, to imamo zdaj najprej 3 minute ogrevanja. Potem se mečke nadihamo, spočijemo. Jaz razložim vaje, ki jih bomo potem delali za trebušne. Pa je to to. A kar začnemo? A no da? No dajmo. Tole. Štart, evo. Upam, da slišite, se če ne, da bo mene gledal. Najprej imamo 30 sekund korakanja na mestu. Večkrat bomo dvigali telesno temperaturo, povečali prekrvavitev, pa upamo, da bomo spodbudili tudi kakve hormone sreče. Ko vam gre? Evo, še slabih 8 sekund, pa nas čaka nova vaja. Ste redi? Zdaj bomo naredili poskoke levo-desno. Take čist majhne, lahkotne. Pa si predstavljate, da ste kaj ena taka majhna poskočna žogica. Pa ne pozabiti dihati zraven. Jaz moram še govoriti. Kako vam gre? Pa, v bistvu lahko tudi svoje otroke zraven povabite. Vse niso vaje, nič tako blazno zahtevne, da jih oni ne bi znali pa zmogli. Koliko imam še? Ok, še 20 sekund. Zdaj imamo pa stopanje. Ven, ven, not, not. Ven, ven, not, not. Not, not, ven, ven, not, not. Lahko greste hitreje, spešite, stisnete trebušne, dajte se smejo zraven. Koliko imam še? Ovo je še 10 sekund. Ne smemo zadihati. Aha, mogla sem pokukati, kaj imam naslednjo vajo. Ok, tek na mestu brcanja v zadnico. Oziroma tečete, pa poskušate pete dvigati čim više gor. A vam gre? Ja, danes imam vrst pomenkat. Zlato ribice moram skozi. Aha, skozi plomkat. Kaj je naslednja vaja? Koliko še imam? Še 5 sekund. Ok, potem imamo pa poskoke na razen skupaj. Na razen skup. A vam gre? Aj, predil je za izjutri. Ne, vse bo šlo. Če vam je pa prvi težko, pa samo začnite spet stopati. In potem
čez 10 sekund, še zadnja vaja. Jaz ji pravim robote, ki gre okrog sveta. In sicer, boste čez 2 sekundi videli, kako to gleda. Tečeš in se zraven vrtiš na 360 stopinj. En krok, drug krok, pa obračate smer, da se bo slučajno ne bo zavrtelo. Evo, še 10 sekund, pa bomo zaključili z ogrevanjem. Evo, pozvala sem se vrtet. Evo, bravo. To je to. A ste ogreti? Vidite kak, like, srček, smeškota, kar vam je ljubše. Jaz si samo tole nastavim na nove sekunde. Torej, še jaz sem se zadihala. Zdaj nas čaka sklop vaj za trebušne. Tako kot sem prej poimenovala robotka okrog sveta, so v bistvu tudi tele vaje. Rečemo vaje za trebušne okrog sveta. In sicer vam bo tako jasno, zakaj. Delali bomo 3 vaje, 3 serije in vsako naslednjo serijo se bo vaja otežila. Vam bom pa še sproti razložila, da ne bo preveč zmede na začetku. V glavnem. Prvo vajo delamo 30 sekund, brez pauze se obrnemo, delamo 30 sekund, obrnemo 30 sekund in še zadnjič obrnemo 30 sekund. Se pravi, med temi vajami ni pauze, bomo pa na timerju imeli znak bip-bip, kdaj je teh 30 sekund mimo. Se pravi, šele ko naredimo sklop vseh teh vaj, kratka pauza, razložim naslednje in gremo naprej. Se pravi, prva vaja, se boste postavili v oporo na dlaneh, ampak potem daste kolena bolj nazaj. Stisnete zadnico, glava pa podaljš kot trupa. Se pravi, zdaj sam razlagam vajo, delali bomo potem. Lahko pa že poskusite vmes. Stisnete trebušne, glava podaljš kot trupa in zdaj z dlanjo naredite naprej en tak nežen dotik, ali pa rečemo tap. Ni treba hiteti, bolj je pomembno, da so boki stabilni, da se ne majete, ampak lepo v miru z dlanjo stopate naprej. Ok, se pravi prva vaja, ki jo bomo delali 30 sekund. Takoj, ko zapiska, se obrnemo na bok, noge pokrčimo, glavo lepo podaljšku hrbtenice, stisnem trebušne, stisnem zadnico, dvignem gor bok in držim. 30 sekund. Prav? Ko zapiska, se obrnem. Odpreš prsni količ, da ni postaviš nazaj. Stisneš trebušne, stisneš zadnico, dvigneš bok gor. In zdaj se začne dogajati. Dvigneš nogo, odložiš. Dvigneš nogo, odložiš. Dvigneš, odložiš. S tem, da poskušaš imeti bok čim bolj stabilen, da ne pleše levo, desno. Osmi čaj od zajtrka. Taka po želodcu. Spravi 30 sekund korakamo na mesto in potem obrneš in držiš 30 sekund, če tako. Zdaj vi se kar obračete, se pravi prva pozicija, druga pozicija, tretja pozicija, četrta pozicija. Jaz se bom po tej tretji poziciji obrnila takole, da vam ne bom kazala hrbta. Prav, vi se pa kar zavrtite okrog 360 stopinj. Ja, nač. Jaz mislim, da brez veze, da zgubljamo čas. Lahko še koga povabite zraven, če ste slučajni sami, vse veste. V družbi je bolj zabavno, pa še hitrej mine, čeprav ti 30 sekund je 30 sekund. Nač, kar začnemo. Jaz vas bom še sproti opozarjala na določene stvari. Tako da, akcija, se pravi 4 vaje, vsaka vaja 30 sekund, potem pa imamo minutni odmor, da vam jaz razložim naprej. Smo redi? Pravi, stisnjena zadnica, glava podaljš kot trupa. Z dlanjo se dotakneš roba blazine, oziroma stopiš naprej.
čim manj majanja v boku. Dihati lepo zraven, umirjeno. Jaz moram še govoriti, če mislite, da je vam težko. Imamo še dobrih 6 sekund in potem se takoj obrnemo na bok, ne pozabiti. Ni pauza vmes. Super, obrneš. Komolec postaviš pod ramo, glavo lepo podoljš kot trupa in držiš. Držiš. Stisnene trebušne, zadnica napeta. Ne se tukaj podirati v rami, imejte občutek, da hočete roko potisniti stran od podlage. O, kak se vleče teh 30 sekund. A vam tudi? Ok, še mečken, obrnemo. Stisnemo trebušne, bok je gor, trakaš na mestu. Upam, da se ne čuje ta bluk, bluk. Bluk, bluk, ok, zdaj ne vidim ure, tako da, ko bo zapiskala, se obrnemo. Kje je ta ura zdaj, no? Super, obrneš, držiš 30 sekund. Bom delala z vami, tako se bom obrnala. Torej, rama, prsni koš odprt. Pogled usmerjen naravnost, ne delati tega. Ravno, če vas zdaj ne zanima, kako zgledajo vaša kolena. Odprt prsni koš, ne rame naprej zapirati. In držiš. Oh, ja. Evo, konc. Stop. Ok, torej. Prva serija za nami. A je bilo v redu? Predivo je, pretežko. Lajki, srčki. Karkoli, sicer zdaj ne moram videti, kaj mi pišete, bom pa čisto vse pregledala. Še mečken se nadiham. Lahko naredite en požir vode. Tudi meni. Sam da se imamo mečken, ker se mi bo žabe zaradile v črvesju. Torej, princip ostane enak. Tri vaje oziroma 4, ker delamo levo in desno stran. 30 sekund, ampak mečken teže različice. Se pravi, iz te na vseh 4, prej smo delali samo ta, zdaj dodaš na zven še novo. Ok, to bo šlo. V primeru, da je pretežka, se vrneš nazaj na osnovno pozicijo. Po 30 sekundah obrnemo, bok gor, nogo v zrak in dvigaš in spuščaš bok. Ok? Če je pretežka, pokrčiš nogo in samo statično držiš. Prav? Ta je zdaj zabavna. Osnovna pozicija je enaka, ampak zdaj nogo, se pravi, prej smo pokrčeno nogo dvigovali gor, zdaj pa čim bolj iztegneno. Ok? In potem se obrnemo spet na bok, nogo gor, dvigaš in spuščaš bok. S tem, da se ne dotakneš več podlage. A ušlo, meni je že ful vroče. Koliko vam dam še? Še 3-4 sekunde, pa kar začnemo, prav? Se pravi, sem še to enkrat. Če vam je karkoli od predlaganega pretežkega, se samo vrnite nazaj na osnovno vlago, ki smo jo pokazali prejšnjo serijo. Evo, pa kar začnimo. Stisneš trebušne, glava podaljš kot trupa, leva roka ven, desna noga ven, pospraviš. Desna roka, leva noga, pospraviš. Ves čas stisnene trebušne, zadnica napeta, glava lepo podaljš kot hrbtenice in počasi marširaš naprej. Ok, imamo še 3 sekunde, potem pa obrnemo. Super. Greš na bok, krčiš kolena, zgornjo nogo stegneš, dvig, izdih, izdih, izdih. Ni treba noč šteti. Imamo tako štoprco, samo v takem lepem, konstantnem ritmu izvajaj. Imamo še 8 sekund. Super.
obrneš, preš prsni koš, čim bolj stegne na nogo, čim bliže k prsnemu košu. Stisneš zadnico, stisneš trebušne. Korakaš. Tam je najtežje, ker sploh ne vidim, kako je ura. Me prav nervira. Aha, ok, to je to. Obrneš, dvigneš nogo gor, dviguješ in spuščaš. Kar nadaljujte, jaz se vam samo obrnem. Gledaš naravnost, tako kot pri prvi vaji, vas ne zanima, kaj se dogaja z vašimi koleni. Lahko zgornjo roko malo potipate, spodne trebušne, oziroma spodne, stranske trebušne. Zdaj se obrnene na vzdolj. Evo, smo naredili štiri, smo, ja. Ok, malo nadihamo. Zdaj mi je kar žal, da se nisem brisače pripravila, sem mislila, da me ne bo toliko zakuhalo. Torej, dva seta sta, dve serije oziroma dva seta sta že za nami. Čaka nas še eden, tretji. Še enkrat naj povdarim, zdaj bom pokazala še težjo različico vaj. V primeru, da vam je kjerakoli pretežka, se samo obrnete eno stopnjo nazaj. Vas bom med samo vadbo še enkrat opozarjala, na to pa vam kazala še lažje različice. Pravi, začnemo v osnovni. Če smo potem, če smo bili prvo pa drugo serijo v tej poziciji, zdaj to otežimo. Tako da stisneš zadnico, trebušne napneš, dvigneš kolena gor. Tako naprej, tako naprej, tako naprej. In poskušaš čim manj majati boke, ne? Se pravi, nočem videti tega. Boki čim bolj stabilni in samo dotik z roko naprej. Če je pretežka, odložiš kolena, nadaljuješ s to različico ali pa se vrneš nazaj čist na začetek. Takoj, ko končaš, prej smo imeli, se pravi, lažje na pokrčenih kolenih, zdaj stegnemo nogo. Evo naj, skor sva zginila. E ne, to pa ne gre brez naju. Kje smo ostali? Ja. Na boku, trebušne, glavo podaš kot trupa in držiš. Držiš, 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 premera, da ti je pretežko, odložiš bok, pokrčiš kolena, dvigneš spet bok od podlage in držiš. In zdaj še ta tretja, ta. Ta je pa tako. Čutili boste in triceps in hrbet in zadnica in zadnje stegenske, tako da pri tej vaji so trebušne bolj gratis. Pravi, stegneš noge, dvigneš boke v zrak in potem poskušaš koleno povleči čim bliže prsim. V primeru, da te je pretežko, da imaš občutek, kot da te bo začeli grabiti krči in stegna, samo stopiš korak nazaj in nadaljuješ s to ali pa s to verzijo, ok? In potem se še obrneš, dvigneš gor in držiš. In potem zaključimo. A si predstavljate li to? Kako nam gre časovno? Ful smo dolgi. Kaj še? Dva vdiha, dva izdiha, pa pa kar štartamo. Jaz bom pa te časi samo tule intervalčke naštimala, da mi ne bo treba potem še enkrat. Noč, kar gremo. A ste za to? Stisneš trebušne, zadnjica, kolena gor. Dlan naprej. Dlan naprej, če ti je pretežko, samo odloži kolena dol, nadaljuj na kolenih. Še 9 sekund. Super. Vrneš, stisneš trebušne zadnico. In držiš, dihaš. Zgornjo roko potipajte poševne trebušne. So se vključile, so. Napnite zadnico, popek rahlo noter proti hrbtenici. In držimo.
lahko mi malo pomahate. Ne upam, da ne gledate, ampak da delate zraven, če ne ni fair. Vrna. Stisneš zadnico, trebušne napete. Korakaš. Če ti je pretežko, samo pokrči noge in nadaljuj. S tem tempom, jaz grem nazaj na težko, ker imam rada izzive, da me malo trese, da me malo peče. Ampak to smo mi trenerji, se to. To nam ne morete zameriti. No, da je ura. Ok. In obrneš, držiš. Sem še to. Zdrži, zdrži, zdrži. Zadnica napeta, trebušne napete. Sem še teh le par sekund, pa smo zaključili. Luštama, ne? Držiš, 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 držiš. Še malo, še malo, še malo. Pa smo. Ne še ugašati, ne, moram se še posloviti. Mame ne škrati tle, ki mi pomagajo. Mislim, niso škrati, ampak mojega sem mogla zapreti v kopalnico, da mam je tule v dnevni, da lahko telovadim. V glavnem, najprej tako, upam, da vam je bilo všeč, da ste sodelovali zraven, da vaje niso bile pretežke, oziroma si, se mi zdi, da sem bila kar prijazna, no. Mislim, da sem vam danes dokazala, da se v bistvu da telovadi tudi doma, z najboljšo opremo na svetu, to je vaše lastno telo. Kaj vam ne rečem, poskusite biti aktivni, kakor se pač glede na dano situacijo da. Rada bi se tudi zahvalila vsem, ki ste ta trenutek na terenu in skrbite za to, da stvari kakor toliko normalno funkcionirajo. Verjamem, da je fino, da se vsak od nas trudi po svojih najboljših močeh. Jaz recimo že večkrat 15 let delam v fitnessu, in kaj res dobro znam, je vse v zvezi s športom pa s telovadbo. In to naj bo moj prispevek vaši dobrobiti in vašemu dobremu počutju. Tako da, a mi je bilo všeč, like, srček, kaj tazga. V glavnem, lahko vam zaupam že skrivnost. Aj, že smem. Pa ajde bom, vse če ne bom pa kregana. V glavnem, vidimo se ravno tako jutri. Na Facebook Lidl Slovenija, tako kot danes, 8.15, minutko gor dol. Se pravi, danes smo imeli trebušne, jutri imamo trening za zadnico, tako da, če tole gledate fantje, povabite jutri zraven svoje punce, če to gledate punce, se vklopite tudi jutri. Tudi otroci lahko delajo zraven, ni noben problem. In potem v četrtek bo pa z vami Anže. Če slučaj ne veste, še nič o njem, glede na to, da sem jaz pridelila že 4 leta, se mi je letos pridružila Anže, lahko greste tle na Dosta Hana in Anže in potem dobite ene krasne fotke. Evo, tako da zgledam s pen frizuro, ne prepotena. No in tle le še naš Anže. Čau Anže! V glavnem, Alen, tudi tebe pozivam, upam, da si telovadil zraven, če nisi, lej, poglej si za nazaj, pa tole nared in se posnem. To je pa pač v glavnem to. Nač, želim vam en lep dan, oziroma naredite si ga, kar se da lepega, pa se spet gledamo jutri zjutraj 8.15. Čau, čau!